Svetniki so sejo pričeli s točko poročila o delu župana in občinske uprave. Župan Izlakar je povedal, da se obvoznica gradi po terminskem planu. Gradi se novih 200 metrov do meje s parcelo Kogovška, s katerim pa še tečejo sodni postopki na drugi stopni. V roku 14 dni bo položen asfalt do rondoja. Tudi kanalizacijski sistem je v neki meri že zgrajen, potrebna pa je še povezava med Šmartnim in Jezem. Bo pa občina svoj del sistema zagotovo zgradila do jeseni, tako da bo lahko centralna čistilna naprava pričela s poskusnim delovanjem konec oktobra. Bodo pa potrebna dodatna sredstva, saj pri tako velikem projektu se odpirajo vedno nova in nova nepredvidena dela. Teče tudi menjava azbestnih cevi na Šmarskem vodovodu, podpisana pa je tudi že pogodba za izgradnjo novega vodohrama nad bivšo usnjarno. Opremila se je mrliška vežica na Javorju, po programu pa teče tudi odmera občinskih cest. Druga točka dnevnega reda je bila odlok o občinskem prostorskem načrtu za območje urejanja z oznako JV54 kamnolom Ježce, predlog za drugo branje. Uvodoma je občinski urbanist Peter Lušin povedal, da je bila izvedena javna obravnava, na kateri pa ni bilo nobenih pripomb, poleg tega pa so bila pridobljena tudi vsa potrebna dovoljenja. Svetniki so brez razprave odlok potrdili. Brez razprave so v nadaljevanju potrdili tudi odlok o skrbi s pitno vodo v občini Šmartno pri Litiji v drugem branju, sledila pa je točka odlok o programu opremljanja stavbnih zemljišč in merilih za odmero komunalnega prispevka za območje OPPN z oznako ŠM14 območje centralnih dejavnosti s parkom Šmartno vzhod ob obvoznici v prvem branju. Predstavnik podjetja T-Print Tone Vrtačnik je pojasnil, da odlok sistematično ureja in določa dejavnosti in gradno ob obvoznici v skladu z obstoječo zakonodajo. Tudi pri tej točki svetniki niso imeli želje po razpravi in so jo potrdili. Peta točka je bila odlok o spremembah in dopolnitvah odloka o občinskem podrobnem prostorskem načrtu za območje enote urejanja z oznako JV55 Peskokop Kepa, predlog za prvo branje. Peter Lušin je povedal, da gre za uskladitev z določbami odloka o izvedbenem prostorskem načrtu občine Šmartno pri Litiji. Svetniki niso imeli pripomb in so odlok potrdili. V nadaljevanju seje so potrdili še odlok o spremembah in dopolnitvah odloka o razglasitvi arheološkega kompleksa Gradišče pri Litiji za kulturni zgodovinski spomenik v prvem branju. Sedma točka je bila odlok o ravnanju s komunalnimi odpadki v občini Šmartno pri Litiji v prvem branju, ki ga je predstavil občinski pravnik Juri Klepec. Povedal je, da se s tem odlokom ureja in usklajuje področje ravnanja s komunalnimi odpadki z veljavno državno zakonodajo, predvsem za uredbo o metodologiji za oblikovanje cen storitev obveznih občinskih javnih služb varstva okolja. Uvodno je sledila krajša razprava, svetnike pa je bolj kot sam odlok zanimalo trenutno stanje na tem področju. Na seji je bila prisotna tudi predstavnica litijske komunale Marta Peršin, ki odgovarja na vprašanja predvsem v zvezi cen odvoza komunalnih odpadkov. Župan Milan Izlakar pa je v tej razpravi dejal, da je srečen, ker je bilo s smetmi v Šmartnem toliko problemov, se v eni točki sploh niso vedeli, kam naj jih odvažajo. Zdaj se je situacija obrnila in deponije same kličejo in ponujajo usluge in to brez vsakih predhodnih vlaganj. Po razpravi občinski svet odlok potrdil. Sledili sta še točki sklepov o ukinitvi statusa javnega dobra in posamični program razpolaganja stvarnim premoženjem, obe so svetniki potrdili. Zadnja deseta točka je bila pobuden vprašanje svetnikov, zatem pa je župan sejo zaključil.